V tem mandatu je Levica prevzela odbor za kulturo in lotili smo se dela. Prvi je današnji sklic na temo drastičnega podfinanciranja slovenskega filma. Imamo vrhunske filmske ustvarjalce, ki pa žal ne dobijo doma filma in odhajajo v tujino. Zato je nujno dvigniti proračun za film in omogočiti ustvarjalcem, da ustvarjajo doma.